mogu svako leto zaposliti sa tvarni usta konoso. In svako leto sam kupo neka panju šibel in danes za sinju šibelaram ma za 300 panju šibeli. Ja, krdo, mama prevozem čebelnjake, se pravi čebelnjake, in vozimo po celi Sloveniji čebela iz enega kraja v drug kraj. Prej, ko je bila pa Jugoslavija, smo pa vozili tudi po Jugoslaviji in tu je bila najboljša paša, je bila Srbija, Akacija, pol je bila. Poi smo vozili dol na Sončnico. Tudi gospod je večkrat bil pri nas. Ja, gospod pa menda tako. Ne, jaz sem pa prvič, ja. Je meni pomila. Smo vošem 300. Pa grem. Ja, ja. To je. To je gospod, bo te mogu početi vedeti, da je pa zakružila. Vrenje, ok, nič nekaj. Imate vsi dost placa? Bom brote zaprl, da ne bo prepiha. Ja. Ja, ne bo prepiha. Ja, ne bo prepiha. Lep prisrčen, dobar dan, drage gospe in drage gospodje. V slovenskih publikah in čebelarstvu Žvika. Sem čebelar od 53. leta. Končal sem čebelarsko šolo v Ljubljani, 55. prva služba mi je bila dolenjska. Iz Dolenjske sem prišel pa v Slovenske Konjice tudi kot čebelar. In seveda sem v Konjicah ostal potem do zdaj še. Čebelice vas motila, Konjice? Čebelice